Jaz gledam na trajnost tako, da je to naša prihodnost. Mi gostinci, oziroma mi smo se že odločili za take postopke. Jed, ki jo bom pripravil, je v bistvu, imenuje se Essigfleisch. Razmišljali smo, kako porabiti vse sestavine, ko se kuha goveja juha in smo se odločili, da bomo v bistvu vsak komponent goveje juhe predstavili tudi na krožniku. Tako da je v bistvu zero waste, uporabim stare recepte in jih naredim čim bolj inovativno in pa seveda trajnostno. Tako da vse to so že v bistvu prej, v preteklosti so delale stare mame oziroma moja babica isto. Ja, v tej hiši se je že od nekdaj tako živelo, zato včasih mi tudi ne vemo tega gosto povedati ali pa pokazati. Ker res smo živeli tako, da smo vedno imeli vrt, nivo, vse okrog sebe, nekdo je še babica imela živali svoje in smo porabili res vse, kar se je dalo. Tudi Leona sem vzgajala v tem duhu, ne pozabi, odkot prihajaš, kdo si in kaj se je tu jedlo. On ima okus v glave, spomin okusa ima v glave, v svojem jeziku. In tega ne bo nikoli pozabil, tudi če bo zapisano ali ne bo, ampak mogo bo pravilno predati naprej.